Kakšni so ključni izzivi centra, ki ga vodite? Center za ekstrapiramidne bolezni na kliničnem oddelku za bolezni živčevja v UKC Ljubljana ima že dolgo tradicijo. Že dolgo se razvija. Ustanovila sta ga profesor Zvezdan Bertošek in gospa medicinska sestra, specializirana sestra Lidija Ocepek, že pred desetletji. In v sklopu te dolge zgodovine centra se je center razvijal in dosegal že zelo veliko, ampak kljub temu, da smo zadovoljni z našim delom, seveda imamo še veliko želja za naprej in se zavedamo pomanjkljivosti našega delovanja oziroma pomanjkljivosti obravnave bolnikov s Parkinsonovo boleznijo v Sloveniji in se seveda čutimo kot center dolžni, da izboljšamo naše delovanje. Predvsem bi si želeli, da bi našega multidisciplinarnega znanja, naših izkušenj bili deležni vsi bolniki s Parkinsonovo boleznijo v Sloveniji, ne samo tisti, ki jih sprejmemo v bolnišnično obravnavo, kajti zaradi trenutne naše kadrovske zasedbe lahko našo multidisciplinarno obravnavo, to pomeni obravnavo fizioterapevta, delovnega terapevta, specializirane sestre, da ne naštevam številnih članov, deležni samo tisti bolniki, ki pridijo v bolnico. Večina našega dela pa je usmerjena v ambulantno dejavnost, se pravi, mi vidimo bolnike enkrat, pravi luksus je, če jih lahko vidimo dvakrat v naših rednih ambulantah in tem bolnikom na žalost razen nevrološkega posveta ne moramo nuditi še ostale nevrorehabilitacije in obravnave, ki je pa ključna za dobro kakovost življenja bolnikov s Parkinsonovo boleznijo. Skratka, ena prvih naših nalog za bodoče je, da bi se naša dejavnost, naše znanje razširilo in omogočilo dostop vsem bolnikom. Potem imamo še razna subspecialne želje, da tako rečem, in cilje. Radi bi se bolj poglobljeno posvečali bolnikom za atipičnimi parkinsonizmi. To so parkinsonizmi, ki imajo bistveno slabšo prognozo kot Parkinsonova bolezen, ki jim za zdravili težje pomagamo ali v nekaterih primerih sploh ne. In tudi pri teh bolnikih igra ključno vlogo multidisciplinarna obravnava, se pravi vsak strokovnjak iz svojega zornega kota. Ena druga subspecialna želja je poglobljena obravnava bolnikov s funkcionalnimi motnjami. S temi bolniki se na žalost ne ukvarja noben drug tim v Sloveniji, vemo pa, da je za dober izid funkcionalnih motenj ključna, zgodnja, hitra in multidisciplinarna obravnava. Prav to so nekako tisti cilji, ki si jih najprej želimo nasloviti v naslednjih mesecih. Kakšne pa so realne možnosti za uresničitev teh strokovnih želja, ki so zelo tehtne in zelo utemeljene in bi si res v Sloveniji želeli, da se tudi čim prej uresničijo? Možnosti, kar se znanja in izkušenj tiče, so. Mi smo tu, mi smo na razpolago našim pacijentom, seveda se ustavi, kako bi se nas povečale naše število, da bi lahko bili naše dejavnosti oziroma znanja in izkušenj deležni vsi bolniki. Pa še eno stvar sem pozabila, ki je že tako samo v sebi umemna, da jo niti ne ponavljam več. Želimo si, da bi bili kontinuirani k zdravljem Parkinsonove bolezni deležni tisti bolniki v Sloveniji, ki jih potrebujemo. Vemo namreč po nedavni raziskavi, da v Sloveniji samo tretjina bolnikov, ki zadošča kriterijem oziroma ustreza kriterijem in ki bi jim kontinuirana zdravljena za črpalkami ali pa globoko možgansko stimulacijo izboljšala kakovost življenja, samo tretjina teh bolnikov to zdravljenje dejansko dobi. Vzroki za to so številni in tudi s tem se ubadamo. Če se vrnem oziroma usmerim samo v zdravljenje z globoko možgansko stimulacijo, izrazito ozko grlo je dostop do operacijskih dvoran, kajti trenutno izvedemo v Ljubljani 15 do 20 teh operativnih posegov na leto, rabili bi jih vsaj dvakrat več in tukaj se nam čakalne dobe daljšajo nedopustno. Kako ozko grlo pa je dostopnost do specialistične diagnostike, če pogledamo z vidika splošnih družinskih zdravnikov, tukaj vemo pač, da je prepoznava teh bolezni marsikdaj zapoznela. Ena od dejavnosti našega centra je tudi izobraževanje. Tudi izobraževanje drugih zdravnikov, ne nevrologov, družinskih zdravnikov in tako naprej. In veliko se trudimo tudi v tej smeri, da bi vse druge zdravstvene delavce izobrazili, da če bi spoznali, da bi bili zmožni spoznati tudi zgodne znake bolezni in jih potem napotiti k nam v specialistično obravnavo.